Lepo pozdravljeni, spoštovani gledalke in gledalci, glede na to, da je danes velik praznik, bo govora, kot lahko že tudi vidite, družinsko astrologinjo o družinski energijski matrici. Zanimalo me bo dejansko, kaj to je in izvedeli bomo tudi več o sami orgonitski piramidi, ki nam lahko pri tem pomaga. Pričemo se. Teodora, lepo pozdravljeni. Pozdravljeni nazaj, lep praznik, ne, nam vsem skupaj. Čeprav mi, da smo vživo. Mi da smo v živo in seveda je treba tudi na praznične dni kaj povedati o družini in prepričana sem, da o družinski matrici se zelo malo govori. Ne. A v redu, kaj pa je potem družinska matrica? Družinska matrica pomeni, da ima tudi družina svojo auro. Mi zelo veliko govorimo o lastni osebni matrici, govorimo o človeški auri, ne govorimo pa o družinski matrici, o družinski auri. To se pravi, primarna družina je oče, mati in otroka, ne, bratje, sestre. Sekundarna družina je moj mož ali moja žena in najini otroci. Ne. In seveda vse to zajema družinsko matrico. In pri družini je lahko skozi karmično in ezoterično astrologijo veliko nekih, bi rekla, negativnih vplivov, še iz karmičnih, nazaj preteklih življenj in energetsko. Se pravi, da se lahko entitete, elementari, tudi delci duše iz preteklih življenj, ljudi, ki so z nami živeli, vežejo na našo energijo in povzročajo škodo. Škodo v smislu bolečin, trpljenja, psihičnih težav in seveda z orgonsko energijo se da to krasno dela. Ojoj, počakajte, Teodora, zdaj ste mi pomenili tri stvari, ki bom pač kar zapisala in sicer, v redu, greva, omenili ste auro družine. Jaz sem mislila pač, da dejansko imamo samo ljudje, posamezniki auro. Potem se motim. Ja, zdaj, če raziskujemo predvsem ezoteriki, to bi rekla belo magijo, ne? Ja. In pa vse, kar je povezano tudi z ostalimi, bi rekla, šamani in ostalimi ljudmi, ki se ukvarjajo z, bi rekla, višjimi energijami, potem imamo tudi seveda družinsko matrico, družinsko auro. In predvsem je treba tukaj poudariti za recimo stvari, ki se nalepijo na človeka tukaj in zdaj, to se pravi živečega, so te pretekle ali pa iz preteklih življenj neke duše ali pa v tem življenju recimo umrli ljudje na hitro v nesrečah. Potem splavi, ki jih imajo ženske. Ne? Potem recimo duše, ki so nekje v umestnem svetu, v sivi coni, mi to rečemo, ki so recimo, ne morejo iti v svetlobo, niti ne morejo biti tukaj na tej zemlji. Ne? In seveda se lahko prilepijo recimo samomorje, ne? Teh duše samomorilcev, ne? In pa seveda tudi sproduciranih s črno magijo, ker se premalo govori o tem, kako sploh do tega pride, ne? Sproducirano tudi na to, ne? To se pravi na nekega človeka ali na celo družino. Zato imamo tudi recimo družinske tragedije, ne? Imamo tudi neke družinske probleme, ki se iz roda v rod ponavljajo. Ne? Nihče se ne vpraša, zakaj. Ne? In seveda tam je potrebno delati posebno zaščito. In posebne zaščite lahko delajo samo tisti, a ne, ki se res ukvarjajo s tem. A ne. To ne more kar vsakdo početi. A to je to, kar sem omenila uvodoma, pač, kar imava tukaj, tudi pri mizi, to orgonsko piramido. V bistvu dosti krat jo lahko kje vidimo, a ne, tudi po pisarnah vem, da jo imajo. A ne. Marsikdo jo pozna, sploh tisti, ki se spozna na kristale, a ne, kot tako. Takšne. Za tiste pa, ki se ne toliko. Kaj to potem je? Kako deluje? Ja. Orgon je okrog nas. To se pravi, je prana, či prevedeno. A ne. Ja. Se pravi življenjska energija. In zdaj, če jo znamo izrabljati mi kot ljudje in če jo znamo izrabljati tudi za, tudi za živali in rastline, kaj ti vpliva na vse, ne, potem je krasno, da seveda delamo s to orgonsko energijo. Ker pa vsi to ne znajo izrabljati, ne, ker če ne bi bili vsi srečni, zdravi in zadovoljni in ker opažamo, da to ni res, ne, potem lahko z orgonsko piramido, ne, tudi pomagamo ljudem, ki želijo seveda psihofizično
kondicijo, ki želijo imeti veliko boljše, bi rekla, osebno počutje, fizično počutje, in zato danes, a ne, bova govorili o tej piramidi petih elementov. To je čist posebna, a ne, orgonska piramida, ki je seveda polnjena s petimi elementi, ki so zaznani z Soncem, Luno, Merkurjem, Venero in Marsom. Ker jaz kot astrologinja vedno uporabljam vse, kar je okrog nas, in seveda tudi elemente astrološke in pa planete. Imamo pet osebnih planetov, ki so zaznani v vseh vrstah astrologije, ne? In seveda se dela, imamo tukaj v bistvu strani, ne? Ja. Jaz imam štiri orgonske piramide doma za vse štiri strani neba, ne? Se pravi, da je vpliv izredno močen, ne? Ker želim delati z vsemi štirimi elementi, ogen, zemlja in pa voda in pa zrak, ne? In peti element je eter. Ja. Eter je najbolj pretočna zadeva, ne? In skozi ta orgonski, bi rekla, skozi to orgonsko silo, ne, se seveda, bi rekla, polnijo te piramide petih elementov, ker orgonske piramide lahko srečate, a ne, tudi kje drugje, a ne. Ampak naša orgonska piramida je prav posebna, ne? Aha, ravno zaradi tega. Preden poveste, zakaj je tako posebna, ne, dragi gledalke in gledalci, tudi vi lahko naročite to piramido, gospa Teodora, jo boste še vi potem bliže pokazali, tudi vašo, na 0159666 36 42 € stane, tako da pokličite, svetovalci so tudi na liniji, vam bodo še kaj več povedali, sicer pa poslušajte, ne, zdaj še nadaljno oddajo, glede na to, da bo Teodora še kaj več povedala. A potem poznamo več vrst teh piramid ali kako? Tudi več vrst, ne, odvisno kako je polnjena, ne, in s čem. Aha, s čim. Ker je to zelo pomembno, ne? In če delamo z orgonsko energijo, je dobro, da delamo s tistim, kar poznamo, ne? In jaz kot astrologinja poznam najbolj vpliv planetov, zato vedno uporabljam pri vseh mojih ritualih in magičnih zadevah energije planetov. Ne? In energije planetov seveda so lahko zajete tudi v karkoli, ne? Kaj ti prana, to se pravi orgon, to je pač energija. Ampak v redu, če zdaj nas gledalci gledajo, danes govoriva torej o družinski matrici. Ugotovili smo, da ima tudi družina svojo auro, ne? Priznam, da nisem vedela, ker sem mislila, da govorimo samo o posameznikih. In da v bistvu si lahko sami pomagamo pri krepitvi energije, če tako pravilno razumemo, ne, znotraj družine, ugodno vpliva tudi na slabe in pa umazane, zapacane aure ali kako, ne, v tistih torej koščkih, ki so se nam prilepili še od prej, tudi pokojnikov, in ta orgonska piramida nam pomaga lahko, da izboljšamo torej samo počutje. Ampak Teodora, če, kako pa naj to gledalci v bistvu uporabljajo, kam morajo postaviti in za kako velike prostore je pač potem ta piramida? Ja. Zdaj, ker je orgon izredno močna energija in je okrog nas, a ne, znanstveniki so ugotovili, da orgon tudi skozi betonski zid prihaja, ne? To se pač, to so znanstveni dokazi, ne? Tukaj ni zdaj neka filozofija, da se jaz nekaj izmišljujem, ampak to tako je. Vsakdo, ki bo šel brati o orgonu, bo znal prebrati, ne, kaj to je. Zdaj ga je pa treba uporabiti, ne? Ker če bi ga znali ljudje uporabljati, ne, se pravi, da uporablja veliko ljudi lahko uporablja to energijo, seveda, ki bo tukaj v tej naši piramidi, a ne? In seveda s tem, ko se jo postavi v svojo hišo, v svoje stanovanje, v svojo delavnico, svojo pisarno, ali trgovino, ali kjerkoli, a ne, bo delovalo. Delovalo bo s petimi elementi, to se pravi s petimi energijami, ki so vezane na planetarne energije in seveda skozi etersko, a ne, zadevo, tukaj spodaj, a ne, potem gre na energijo Sonca, na energijo Venere, na Merkurja in pa seveda tudi na Luno. Se pravi, moramo to izkoristiti in pa mi, ki znamo, to se pravi, astrologi delamo tudi s tem, a ne, tisti, ki znajo, ne delajo tradicionalni astrologi, pač delajo z določenimi zadevami. Jaz pa kot ezoterična in karmična astrologinja vem, kaj to pomeni. Ne? In seveda človek, ki ima recimo čisto auro, ne, si da očistiti aurično telo, ne? In pride spet v isto pisarno,
kjer ima recimo kontakte z ljudmi, jaz imam ogromno kontaktov z ljudmi in nikoli mi ni nič, ne. In dostkrat me vprašajo, zakaj, kako ti ne navlečeš vse te stvari na sebe. Zato, ker se stalno čistim in imam vedno zaščito. To se pravi, če delaš 20 let z ljudmi in to bolnimi ljudmi, ne, to niso samo ljudje, ki bi radi nekaj vedeli v poslu ali pa mogoče v nekih načrtih, o poroki in tako naprej, ampak so bolni ljudje, ne. In seveda potem normalno, da lahko to krasno izkoristim, zato sem tudi danes, a ne, tukaj, da malce bolj razložim, da tudi ljudje, ki gledajo to, lahko sebi kupijo, ampak naše piramide bojo posebne, polnjene s petimi elementi, energijo, ki je vezana na več segmentov človekovega življenja in na vse entitete, ki so iz preteklih življenj, tudi tiste, ki so slabe, a ne? In pa seveda, da imamo stalen dotok te dobre energije. Torej, piramida petih elementov je tudi vam na voljo in sicer za ceno 42 evrov na 01589-6636. Torej, kot zaščita pred negativnimi entitetami, negativnimi vplivi, kot spodbuja pretok energije, ne? Torej, kot ste omenili Vsak skozi čakre. Vsak človek, ne, če bi se zavedal, da ima najmanj 3 do 4 duše prilepljene na svoje telo, bi malo bolj resno razmišljal o tem, kam vlaga svojo energijo in seveda kaj kupuje, da mu lahko pomaga. Torej, tisti, ki že meditirajo pa v bistvu ali vsaj počivajo, ali bi si lahko potem to piramido dali tudi na sebe? Ja. Zdaj, tisti ljudje, na telo. Tako, tisti ljudje, ki želijo, imajo lahko to v svojem prostoru, kjerkoli v hiši, a ne. V bistvu je najbolj tam, kjer se največ ljudi zadržuje. Zdaj med prazniki je veliko obiskov in vsak obisk nam lahko prinese neko slabo entiteto, slabo energijo, ki je tudi, morda se je sploh ne zaveda, ker je tudi na njemu prilepljena, veste? Tako da, mi smo pač ljudje, smo povezani tako kot med mrežje, ne? In ko se srečujemo, ne, in tudi, ko gremo v množice ali pa ko gremo v velike trgovske centre, zdaj je bilo veliko kupovanja za te, bi rekla, praznike, ne, to se pravi, smo bili stalno v stiku v teh negativnih energij. To se pravi, in če gremo v meditacijo, je krasno, ne, da jo imamo v sobi, kjer meditiramo to piramido petih elementov. Če pa imamo občutek, ne, da je kje blokada, tisti, ki so že bolj senzitivni, pa lahko kar položijo nase. Ne. Se pravi, če gremo na grleno čakro, ne, pa gremo na srčno, pa potem na tole tretjo čakro, ne, ki je vezana na solarni pleksus, pa na drugo, pa potem lahko tudi na tretje oko, ne? Koronsko čakro. To se pravi tudi na kronsko, ne? Se pravi, ležiš na tleh, če meditiraš in daš takole zadej tole piramido, ne? Se pravi, če imaš občutek, ne, da se težko povežaš, ne, z ljudmi, ali pa, da imaš občutek, da nekako ne moreš duhovno rast, potem je dobro, ne, da se dela tudi s to kronsko čakro. In jaz bi rekla, da je to prav posebna zaščita današnjega časa. Torej ste slišali, ne? Posebna zaščita današnjega časa vam na voljo tudi za 42 evrov na 01589-6636. Pokličete nas lahko zdaj, oddaja je v živo in seveda vsi tudi tisti, ki so na linijah, bodo z vami kaj več poklepetali, torej o samih piramidah. Teodora vam pa zdaj razlaga, zakaj je tako posebna, glede na to, da gre za piramido petih elementov. Seveda. Na astralnih nivojih je čisto drugi zakon, druge zakonitosti in pa neka, bi rekla, drugačna politika, kot jo mi tukaj v življenju najdemo. Ne? Zdaj petih elementov, ne, kot sem rekla, imamo ogenj, to je sonce. Imamo vodo, ki je luna. Imamo Merkurja, ki je zrak. Imamo Marsa, ki je povezava med materijo in duhom. In imamo Venero, ne, ki je povezava z Zemljo. Sprav imamo 5 teh močnih planetov, 5 elementov. Če oziroma tisti, ki že imajo mogoče kakšne urgonite doma, pa vseeno prihaja tukaj, ne vem, do prepirov, kako vedo, da pač očitno, ne vem, ni nekaj pravilno nameščeno, da ne uporabljajo pravilno. Kje se še lahko kaže in kaj izboljšati? Jaz bi rekla, da mogoče ni toliko, da ne uporabljajo pravilno, ampak odvisno, ne,
kdo je delal s tem organitskim, bi rekla, z organitsko piramido ali pa stožcem ali karkoli imajo podstavke, vse več vrst tega. Ne? Ampak jaz, ker delam s petimi elementi, imam izredno pomembno je, da imam piramido, ki ima pet strani. Ne? Ne morem zdaj reči, aha, zdaj bom pa v stožec not nafilala pet energij. Zakaj ne? Pač ljudje, ne, ki hočejo nekaj kupiti, morajo vedeti, zakaj to kupujejo. Pa ni nujno, ne, da je v bistvu vse industrijsko narejeno, ker gre v bistvu za personalizirane oziroma vsak organit je verjetno ročno delana, ne, in tudi dodaja se kaj notri, ne, da ni vse... Normalno. Dodaja se lahko marsikaj v organitsko piramido, pak važno je potem, kako jo in kdo jo energetsko upravlja. Ne? Ampak ali lahko potem, naprimer, če gledalci jo prinesejo domov, še kako sami aktivirajo, glede na to, da tudi kristale? Ne, ker bo aktivirano. Ni potrebno? Ne. Zato, ker jaz bom s temi piramidami, ki jih ljudje kupujejo, jaz delala. Ne? Aha. To ni zdaj, ker da greš v trgovino, pa jo kupiš, ne? Ja. Ampak se točno ve, od kje ta piramida prihaja, kako je polnjena, s čema, ne, s to močno, bi rekla, planetarno energijo in zakaj. To se pravi, če jaz hočem mojo družinsko matrico ščititi, potem bom imela piramido petih elementov. Obvezno. Ampak ne? Za kakšen prostor tukaj govorimo? Ja. Naprimer kvadraturo. Koliko jih potrebujemo, če je večji prostor? Sploh ni pomembno. Zato, ker deluje energetsko. Ne? Prav. To se pravi prana, zrak ali pa orgon, sem rekla, da je povsod okrog nas. Samo treba ga je uporabiti. Ne? In pa seveda, ker delamo z družinsko matrico, ne? Veste, zelo malo kdaj se, ali pa mogoče nekateri, ki so bolj ozaveščeni, si čistijo svoje domove. Ne? Ja. Si dajo tudi, bi rekla, zmeriti neke zadeve. Ali imajo morda že kakšne zadeve v svojem stanovanju. Ne? To se pravi, da ščitijo ne samo sebe, tudi ženo, moža, svoje otroke, a ne? In pa potem širšo našo družino. A ne? Zdaj, od 20 do 30 let, a ne, je tudi lahko problem nekih slabih entitet, ki visijo v družinski auri. Kako pa naj vemo? To je problem. Treba, veste, ker je veliko zamolčanega. A ne? Ne ve se, kdo je delal, recimo, abortuse, samomori so tudi zamolčani, recimo koleno nazaj ali dva. Ne? Potem te duše, ki so prilepljene na nas. Ne? Vsakdo ima 3 do 4 duše, a ne? Ki visi na njemu in ga lahko izčrpava. Predvsem pri psihičnih bolnikih to opazujem, a ne? In opažam, ker jaz kot psihoterapevtka delam zelo veliko tudi z ljudmi, ki imajo strahove, panične napade, bipolarno motnjo, potem tesnobo, anksioznost. A ne? In psihoanalitik Wilhelm Reich, ne, je v letih, 40-ih letih 19. stoletja znanstveno dokazal, kako lahko organit, ne, pomaga energetsko tudi pri ljudeh, ne samo, ki imajo psihične težave, pa ki imajo rakaste bolezni. Ker seveda spodbuja revitalizacijo celic in pa seveda pomaga tudi pri drugih, a ne, bi rekla, bolezenskih stanjih. Ne? Ko govorite o teh entitetah, verjetno govorimo tukaj o teh koščkih, ki so v bistvu delčki na nas, lahko so tukaj, ne vem, babice, ampak te energije lahko tudi pomagajo, ne, če želijo v bistvu nekomu. Imamo seveda tudi dobre. Ne? Jaz raje govorim o tistih negativnih, ker ljudje nočijo to slišati. Ja. Vsi bi mi radi lepe stvari poslušali. Ne? To pa res. In sem zelo vesela, tudi ko povem lahko kaj, bi rekla, lepega, koristnega. Ja. Ampak je treba govoriti tudi o negativnih zadevah. Prav, ali pa potem moramo v bistvu se ščistiti potem takem in kako vemo, da se je pa ta košček neke energije odlepil od nas? Ja. Ko je recimo nekdo v fazi stalnega bolehanja. Ne? Ko je nekdo v fazi, ko se mu neke depresivne epizode stalno ponavljajo. Ko gledamo rakasta obolenja pri starem očetu, pri očetu, pri sinu, potem se točno ve, da nekaj ni v redu.
Se pravi, je treba malce tudi zgodovino razmišljati. Ne, ljudje malo razmišljajo svojo glavo. Ne. Kaj vse se dogaja v družinskih celicah, v teh, bi rekla, matricah družine in kako se zgodbe ponavljajo, zato ker se te entitete ne čisti. Seveda imamo tudi implantante, ne. Potem imamo čepe, ne. Imamo marsikaj, ne. Da sploh ne naštevam, ker je prekratka vdaja. Ne. S katerimi se ljudje, ki se ukvarjajo s črno magijo, izredno poslužujejo. Ne. Teodora, vi ste že danes dvakrat mi omenili. Kaj pa, če narediva enkrat vdajo samo v črni magiji, pa v rokih? Tega še nismo imeli. Zdaj, kar se tiče samih urokov, ne, jih lahko delajo tudi drugi ljudje. Recimo tisti, ki se ukvarjajo z vodujem. Ne. Ja. Ali pa morda tudi, bi rekla, neke druge zadeve. Ne bom zdaj razlagala, da ne grem pregloboko, zato ker je to zelo, bi rekla, široka tema. Seveda, to je, bi rekla, tisočletje se to dogaja. Ne zdaj samo zadnjih tisoč let, ampak odkar človek obstaja. Ne. Se pravi, so delali, ne, na tem. Sicer pa, kot govorite o teh stvarih, ali lahko potem še razložite za naše gledalce, da bodo vedeli. Torej, zdaj lahko pokličete na številko 01-589-6636 in naročite posebno orgonsko piramido petih elementov. Ravno kar sva povedali vse, zakaj deluje, kako. Torej, je za prostor, za čiščenje družinske matrice kot takšne. Lahko pa pošljete tudi SMS sporočilo z besedo orgonit na 6116, prijeti sporočili, sta popolnoma brezplačni. Ali to pomeni, gospa Teodora, da če naši gledalci pošljajo to besedo, da so tukaj zadaj torej, svetovalci, ki jih večkrat omenjamo, ki nam prečistijo tudi naše blokade? Ja, danes sem jaz dogovorjena z našimi svetovalci na SMS-ih, da v bistvu čistijo družino, ne? Te družinske, bi rekla, blokade, da seveda pogledajo lahko vsakega posameznika posebej, to se energetsko dela, ne? Da ne bo kakšne pomote. Ne? Naši svetovalci na SMS-ih ne pridejo k vam domov, pa vam nekaj čistijo, ne? Vzamejo cujno, pa prah pobrišejo. Ne? Ampak delajo na bazi energije, ne? Toliko, da bojo ljudje razumeli. In seveda, jaz sem jim danes rekla, da je dobro, ne? Da se spuščajo skozi vseh sedem nivojev, se pravi sedem čakr, ne? Da se potem pravilno vrtijo, kajti orgonitska piramida, ne, tudi recimo neke čakre so premajhne ali pa nerazvite. Ne. In takrat je zelo potrebno, ne, delati na tem. Se pravi, da se tudi to energetsko raste in razvija. Kajti, če imamo premalo razvite ali pa zapacane ali pa nepravilno vrteče ali pa nepravilnih barv ali pa slabih barv, ne, to je vse problem današnjega časa, ker se toliko je pretoka, ne, ljudi, tudi informacij, te entitete itak vedno živijo z nami, a ne? Zdaj pa samo odvisno, koliko pridejo do nas. A ne? Zdaj s tole piramido sigurno lahko naredimo doma veliko zaščito, jo postavimo v kuhinjo, v spalnico, jo lahko postavimo tudi v recimo dnevno sobo, tam, kjer je največji pretok. Ne? Lahko je pa malo premeščate, veste, se to ni zdaj neka taka, da bi rekla, biti stvar, da mora biti čisto točno tam. Ne? Ko imamo občutek, da je recimo malce zatišje v spalnici, da je malo, bi rekla, ni več toliko pozornosti, nežnosti. Tako lepo ste se izrazili. Ja, takrat recimo damo tole krasno piramido, ne? Lahko na omaro, lahko na nočno omarico, lahko damo pa tudi nekam, kjer pod postlo, recimo, če morda mož ne verjame v te sebe, tako da, ne vidi, da to deluje, ne? Ali pa potem v dnevno sobo, ali pa v kuhinjo, ne? Tam, kjer imamo zelo veliko, ne, tega pretoka. In pa seveda za vse tiste ljudi, ki se jim stalno ponavljajo neke zoprne zadeve.
Prav, dajmo malo širše razmišljati. Ne? Torej, nič 1-5-8-9-6-6-3-6 je telefonska številka, kamor lahko pokličete za piramido petih elementov. Ravno kar pa smo omenili torej, besedo Orgon na 6116. Svetovalci so na linijah in bodo komunicirali z vami preko SMS poročil. Dve sta popolnoma brezplačni, torej gre pa za v bistvu osebno čiščenje, torej posameznika oziroma posameznika, družine. Potem njegove družine. Sploh ni potrebno nič kaj dosti pisati zraven. Ne. Če mi imamo napisan orgon, potem naši svetovalci na SMS-ih točno vedo, kaj morajo delati. Ne. Se pravi, tudi čistijo, bi rekli, karmična prekletstva, ne, danes. Kajti, dajmo delati tudi malo za nazaj, ne samo to, kar je danes, tukaj in zdaj. Če tistega ne vidimo. Ja, to se pravi, če nekaj ne vidimo, še ni rečeno, da to ne drži. Ne. Se pravi, videti izza nečesa je zelo pomembno. Ne? In jaz sem sigurna, da ko ljudje malce širše pogledajo neke zadeve, tudi zgodovino, ne? Skozi zgodovino se lahko veliko naučimo, skozi preučevanje religije, ne? Se veliko naučimo. In danes naši svetovalci na SMS-ih točno to počnejo, da čistijo družinsko matrico, da pogledajo tudi družinsko auro, ne? Se pravi, lahko se to tudi vidi, ne, da jim bojo razložili, potem tudi očistili in pa seveda tudi vsakega posameznika. Vi pa boste v drugem delu oddaje govorili tudi o družinski astrologiji. Torej, ko bodo gledalci poklicali, bodo izvedeli kaj? Jaz, ko gledam družinsko astrologijo, seveda takoj zraven že uporabljam karmično in ezoterično, lahko takoj vidim, a ne, kje so te neke blokade. Potem lahko vidim, iz kje človek izhaja, kje so njegove korenine. A ne. In seveda gledam 12. hišo, ki je naša pretekla karma. Spravo, zelo hitro vidim, kaj se dogaja. In skozi družinsko astrologijo se da krasno neke stvari razložiti. Seveda, večina o negativnih stvarih v družini ne mara govoriti. Ne? Ja, tabu tema. In to je zelo tabu tema, ravno tako kot seks, ne, tabu tema, tako je tudi ta družinska karma, ne, ali pa družinska matrica izredno tabu tema, predvsem, če so imeli, bi rekla, doma alkoholike, narkomane, psihične bolnike, samomore, uboje, umore. Ne? To so zelo težke stvari, jaz to čisto razumem, da se je težko o tem govori, ampak ljudje izven z mano zelo veliko govorijo o tem. Ko enkrat v bistvu odpreš temo, verjetno je res, da tako mogoče, da v širših krogih, kjer je kdo, ki ne bi razumel, raje ne razlagajo, a ne? Ja. Ko pa potem imajo človeka, ki mogoče razume, pa se drugače pogovarjajo. Seveda, to sigurno. A ne? Plus jaz zelo res veliko delam z ljudmi, ki imajo bi rekla, dost psihičnih in pa drugih težav. Ne. In tudi tale piramida petih elementov lahko pomaga. Seveda. Važno je samo, da ljudje, ki jo bojo kupili danes, a ne, kajti to bomo samo danes a ne, prodajali med oddajo, potem se to zaključi. Ne. To ne moramo zdaj masovno 5000 komadov narediti. Ne. Mislim, lahko bi jih, ne. Ampak se dela samo za tiste, ki res hočejo. Se pravi, da bojo to uporabili, da bojo to imeli, da bodo res se delalo naprav na njihovi družinski matrici, družinski auri in pa seveda, da se uporablja vseh pet teh energij planetarnih, ki so vedno z nami. Ne? Tako da ste slišali, ne? Sicer bo gospa Teodora z vami še v drugem delu oddaje. Teodora, predlagam, da kar zasedete svoj prostor, pripravite računalnik in da se tudi gledalci lahko pripravijo na same klice in vas čim prej pokličejo, da se ne bom predolgo poslavljala. Številka torej za naročilo te piramide petih elementov pa je nič 1-5-8-9-6-6-3-6. Lahko pošljete tudi SMS poročilo z besedo Orgon na 6116 ali pa pokličete Teodoro zdaj v drugi del oddaje. A veste, kako pravijo, da psi ne grejo ležati tja, kjer je kakšna negativna energija in tudi ta orgon oziroma to piramido lahko položite torej na tisto mesto in sami preizkusite, kako deluje. Če se bo še kuža ulegel tja, potem se je že nekaj prečistilo. Pri muckih pa tudi, takrat bo pa obratno. Sicer pa Teodora, zdaj vam predajam besedo in da nas popeljete še skozi družinsko astrologijo, poklicijo.
čitajo, mi pa se znova vidimo, kar se tiče samega prvega dela oddaje, tudi jutri. Pa lepo zdrav! Dragi moji, pa smo spet skupaj tudi z družinsko astrologijo in pa seveda z orgonsko piramido petih elementov. Ne pozabi, da to samo med mojo oddajo, ne, prodajamo in pa seveda vsi tisti, ki želite, jo lahko naročite na 0115896636, samo danes med mojo oddajo. In pa, kot sem rekla, ne, zaščita z orgonsko energijo je na več nivojih. Ne. To se pravi na fizičnem telesu, na astralnem telesu in pa seveda tudi na miselnem. Tako da imate krasno priložnost, a ne, oddaja je zelo kratka. Jaz sem poskušala čim več to predstaviti, kolikor se je dalo v tako kratkem času, a ne, in je idealen pripomoček današnjega časa in seveda zaščita pred različnimi negativnimi vplivi. Negativni vplivi, ki se lahko vežejo tudi, bi rekla, generacije nazaj, ne, in pa seveda sama zaščita deluje na petih elementih, ki so ogenj, zrak, voda in zemlja in seveda eter. Eter je izredno pomemben peti element, ki se uporablja v magijskih zadevah, predvsem, kadar delamo z, bi rekla, energijami in zelo dobro je, ne, da to danes izkoristite. Številka pa, na katero dobite mene, 0915-6363, pa je zaklic v studio. Ne pozabite pa tudi na SMS-e, kajti danes svetovalci delajo vse v smislu energije orgona in seveda ključna beseda je orgon. In ne, tudi za tiste, ne, ki ste že kdaj pošiljali, lahko spet ponovno pošljete. SMS ni zdaj važno, a ste že kdaj poslali ali niste poslali, važno je samo, da delate na tem nivoju. Nivoji, več nivojev imamo, sami veste, a ne, da imamo več teles, ravno tako imamo tudi družinsko telo ali pa matrico, družinsko astralno telo družine. In ker je družina neka celica, a ne, tudi tisti, ki ste samski, ne, da ne bo kakšne pomote, tisti, ki ste samski, nimate moža ali žene ali otrok, imate svojo družino, od kjer izhajate. A ne? To se pravi, vse te entitete iz prejšnjih življenj ali pa iz vaše primarne družine so tudi lahko še z vami. Tako da tudi tisti, ki ste sami, ni to zdaj samo orgonska piramida petih elementov, samo za tiste, ki imate družino. A ne? Tudi tisti, ki ste samski, lahko seveda izkoriščate, a ne, to veliko moč petih elementov, da se neke stare stvari, lahko blokade prav na srčni čakri, a ne, ali pa na recimo preteklih zadevah, recimo prekletstvih, a ne, kar se tiče po neki ljubezenski plati, a ne, se lahko potem seveda sčasoma odblokira. Zdaj vplivi negativni, a ne, so stalno okrog nas. To ni samo zdaj, ali pa čez 3 dni, ali pa pred 2 meseci, ali pa pred 6 leti, ampak so stalno okrog nas. Zato je treba stalno imeti okrog sebe močne zaščite, ki so tudi za vas dobre, a ne? In pa seveda zelo pomembno je, da se izkorišča to, da se položi, a ne, to piramido. Jaz sem rekla, da imam 4, a ne? Bi rekla, piramide doma, 4, ki so za vse 4 strani neba. Seveda dovolj je za vas 1, tako da ne boste mislili, lahko pa jih seveda tudi podarite. Zdaj, če podarite, a ne, to zadevo, ne rabite kaj ekstra posebej razlagati, kajti to je že tako polnjeno s 5 elementi. A ne. Tako da človek, ki to dobi, a ne, tudi kakšno posebno čiščenje ne rabite. Ne. Jaz sem vedno za to, da se neke, bi rekla,
kamne ali piramide ali valke ali podstavke, če kupujete v smislu nekih kovin ali pa tudi, bi rekla, dragih kamnov, na polno luno, če hočete očistiti. Drugače je pa to energija, ki deluje, ki seva. Dobar dan, nekdo je z mano? Ja, Tina z vami. Pozdravljeni, kako ste? Vredo, samo trenutek zdaj, ali jaz izklopim telefon, kako imate to? Nič ne boste izklopili telefon, z mano se morate pogovarjati, povejte mi. Kaj vas zanima, dobro, draga moja? Kar povejte, ja? Ja, veste, kaj me zanima? Zanima me pač to, kar vas zdaj poslušam, spremljam. V zadnjih 20 letih se meni pač to slabih stvari zgodilo, se še kar dogajajo, ampak mislim, da sem kar nekaj uspela. Delaš na sebi, ampak kljub temu. Ja. Mal vas prekinja, draga moja, bodte zelo na miru, kjerkoli že ste, ne se premikati, ker vas prekinja. Rabim vaš rojstni datum, lepo prosim, da pogledam, kaj bi še lahko naredili. Ja? Ja, 6. julij 1961. Ura rojstva pa je, mogoče poznate? Ja, vem, 5.50 jutraj. 5.50, ja. To se pravi, nekaj pravite, da ste že naredili za sebe in pa za... Imam občutek, pa ja. Dobro. Bom jaz zdaj... Dvakrat kolabirala, ja. Za 5-6 leti. Ja. Dobro. Zdaj, ko gledam to vašo, bi rekla, družinsko karmo, moram reči, da ste kar veliko sabo prinesli, že na ta svet, ki se vleče na 3 kolena nazaj. In normalno, da imate toliko dela, ampak vedno skozi neke odnose. Prav odnose. Tako da je zelo pomembno, da razmišljate v tej smeri, ste na dobri poti. Zdaj, to, ko pravite, da delate, to delate kaj na sebi ali kaj duhovno, rastete, se osebnostno spreminjate? Ja. Zdajte kaj, jaz pač včasih zaradi dela nisem imela časa se ukvarjati, ne vem, duhovnimi stvarmi, ki so me vedno privlačile, ampak nesreča, ki se mi je zgodila, katero sem po nekih naključjih preživela, decembra 2011, me v bistvu nekako se mi zdi, tako da so se mi odprla nova vrata, ne glede na to, da me stvari pač v tem realnem svetu vlečejo nazaj, ne. Neke zgodbe, o katerih mogoče ne želim javno govoriti, ampak ni treba. V tem času sem veliko brala, še vedno berem. Ja. In se mi zdi, da mi pomaga, čeprav sem 3-krat psihološko kolabirala. No. Ok. Jaz, ko gledam vašo astrološko karto, a veste, kaj ste rekla, na ključje, da sem preživela. Na ključje ni, vse je tako, kot mora biti. In, ne, v redu, ampak toliko, da vam povem, kar pomeni, da imate sedaj krasno priložnost, da še bolj delujete, da se čisti te zadeve. Hvala, da ste naročili piramido, jaz moram reči, da vam bo v naslednjih mesecih ogromno pomagala. Seveda, predvsem zato, ker se bojo čistile entitete iz 3 kolena nazaj, če gledava karmično. Ker tist, kar je bilo od ozadi, kar je od nazaj, je bolj pomembno, kakor tukaj in zdaj za vas, ne za vsazga, ampak za vas. In sem sigurna, da vam lahko tudi v naslednjih mesecih prinese veliko olajšanja, pa boste sami spremljali in boste videli, kako bo to super. Tako da ste na dobri poti, veste, sem vesela, ko vidim tole vašo karto. Zdaj morate ne samo še... Da to slišim iz vaših ust. Hvala. Zdaj, jaz bi samo majhno še opozorilo, za vas osebno. Na duhovni ravni, veste, greste zelo strmo naprej. Zdaj treba pa še za fizis poskrbeti, za fizično telo. Ja, se hodim v fitness, veste, pod fasem. Super. Zdaj imate v naslednjih... Bo, što pa vam, samo to, če vam smem pač povedati, da vam bomo vse laže. Ne, kar povedate. Letos maja bo 4 leta, kar se je mož vzel v življenje.
poleg tega, no, to sem pa želela povedati. Sonce v 12. hiši pomeni vedno izgubo, ne? Ali na tak ali drugačen način. Zdaj bi rekla, duša, ne, vašega pokojnega moža je že v svetlobi, tako da ne se bade kakšna entiteta njegova na vas, ne? To je že urejeno. Ja, v redu. Tako da, da ste tukaj lahko brez skrbi. Ampak za fizično telo morate skrbeti v naslednjih 2 letih še za fizično telo. Zdaj pa morava zaključiti, draga moja. Hvala vam lepa. Ja, v redu. Hvala, hvala. Lepa za vse. Srečno. Ja. Nasvidenje. Nasvidenje. Ne pozabiti, samo do konca oddaje imate še možnost, a ne, da naročite piramido 5 elementov. A ne. Izjemno pomembno je, da razumete, da se to ne dela zdaj masovno, ampak samo za tiste, a ne, ki resnično želite, da se stvari spremenijo. Da počistimo in pretekle zadeve in seveda tudi te, ki jih imamo v tem življenju. A ne. Tako da je to zelo pomembno. In pa, da veste, da ta energija 5 elementov deluje na več življenjskih področij in tudi za pretekle zadeve. A ne. In seveda, zelo važno je, ne, da veste tudi to, da pri nekih nespečnosti, pri izboljšanju spomina in vida, glavobol, tesnoba, ne, in pa seveda vse, kar je vezano na psihične bolezni, vam tukaj lahko energetsko seveda krepi. Kaj? Krepi vam vaše celice, obnavlja, ne, orgon je stalno okrog nas, ne, kot sem rekla, to lahko sami preverite, preberete. In pa za vas, ne, samo danes med mojo oddajo, 0815896636 za naročilo piramide 5 elementov in imate možnost seveda samo med oddajo. Dajte malce pohiteti, kajti časa ni veliko. Verjamem, da ste tudi vi, a ne, v, bi rekla, preteklih, a ne, nekih dogodkih lahko doživljali marsikaj. Marsikaj doživljali in izgubljali skozi, bi rekla, mučenje, skozi težke odnose, skozi velike skrbi, skozi veliko žalost, a ne, izgubljali energijo in s tem odprli prostor za negativne entitete, a ne. Ali pa za, se pravim, duše, ki so prilepljene na nas, 3-4, sigurno ima vsak, ampak po družinski plati, a ne, gledamo zdaj družinsko matrico, a ne. In dostikrat mi rečejo, a ne, v družinah, ja, sem dobila pijanca za moža, pa sem bežala od doma ravno zato, ker je bil oče pijanca, ne. In potem, ko jaz delam s takim človekom in seveda se pogovarjamo še naprej, se ugotovi, da je bil tudi od očeta oče pijanc, ne. Tako da se to vleče, a ne, skozi neke, bi rekla, tudi te karmične zadeve. In pa zelo dobro je, a ne, vedeti, da vse odvisnosti prihajajo od negativnih entitet, ne. Ali pa še bolj podrobno, kot sem že prej rekla, od nekih, bi rekla, čepov, pa implantantov in tako naprej. Imamo kar veliko nekih čudnih zadev lahko na svojem telesu in pa tisti, a ne, ki želite, imate še vedno čas, da pošljete SMS, ne, imamo ključno besedo orgonit in pa seveda piramido 5 elementov. Takole. In ne pozabite, ne, pri ezoteričnem pristopu, a ne, se pravi, ko imate to piramido, seveda s to močno orgonsko energijo se duše tudi potem odlepijo, ne. In seveda dela se tudi poseben zaščita za ne samo te negativne duše, za tudi negativne entitete, vse blokade, ki se naredijo in pa tudi proti, a ne, tej črni magiji, kajti ljudje, ki so veliko ali pa se še ukvarjajo s tem, seveda povzročajo lahko velike luknje v naših avrah. Dober dan, nekdo je z mano? Dober dan, Nives pri telefonu. Pozdravljeni, povejte, Nives. Ja, gledam vašo oddajo, Kozmiko, sedaj sem prvič. Pa me res zanima to čiščenje družinske avre. Boste naročili našo piramido?
sem jaz že. O, hvala lepa, draga moja. Dajmo pogledati zdaj, da jaz vidim najprej vašo matrico še, ne? Kar povejte mi rojstni datum. 8. november 1963. 63, ura rojstva pa je, gospa? 6:50. To se pravi 0550, takole. Ja. Takoj bom jaz pogledala. Koliko je kaj že očiščeno, koliko je že kaj narejeno, koliko ste že kaj... O, Marija, pomagi, kako imate vi težko karmo. Me kar strese, ko gledam tole vašo karto. Ja, verjamem, ker imam kar nekaj nočnih mor ja. In ne vem zakaj. Ja. A veste, vi imate ne, iz preteklega življenja ne, in pa predpreteklega ne, toliko težke negativne energije prinešeno še v to življenje in skozi prvo in drugo leto vašega življenja je šlo celo za to, da ste komaj preživeli. Ne. Ne vem, koliko ste se kaj pogovarjali doma o tem, a ne, če ste sploh se. Ampak, ker imate izredno močno pozicijo zaščite, plutonske zaščite, ki ni samo slaba, ampak je tudi dobra, pomeni, da ste preživeli in da ste borka in da imate sedaj veliko ne, nalogo, tudi zato, da boste v naslednja življenja ali pa svojo matično družino, ne, to, ki jo imate zdaj, ali pa če je nimate tisto, ki ste imela prej, da se vse te entitete odluščijo, ne, te duše odluščijo in da grejo stran. Kajti Saturn v četrti hiši je izredno, izredno težka pozicija in vse se prenaša ne, vedno skozi prav to družinsko karmo in skozi pretekla življenja tudi skozi družino. Se pravi, vi ste stalno z isto družino že v tretjem življenju. Ne? In skozi je, da ne rečem kaj. Ne smem grdo govoriti, ne? Vi pa ja, veste, ja. O čem govorim, ne? Tako. Točno vem, o čem govorite, ja. Tako da, draga moja, nočne more, nespečnost, groza, vse to je povezano res s temi karmičnimi zadevami, kajti vi, kot bi rekla človek, ki ste živeli ne, v preteklih življenjih, že skozi dve inkarnacije nazaj, vedno ste umrli nasilne smrti, a ne? Razumete? A, zato se jaz ogen bojim. In ta nasilna smrt prvič je bila povezana z, ko ste že sama rekla, ogen z grmado, a ne? Hočete ali nočete verjeti, ker jaz to vem. Ne, verjamem, ker jaz sem vedno govorila, verjetno sem umrla nekoč kot čarovnica. Ja, ker od 11. stoletja pa vse nekje do, bi rekla, 16. do 18. bo, kar rekle, je več kot 9 milijonov ljudi umrlo na grmadi. Si morate misliti, kakšna je to, kakšen je to podatek, ne? Bili krivi ali ne krivi, a razumete? To je res groza, ne? Ampak, lejte, pustimo zdaj to, ne? Druga stvar, ki mi je pa tukaj izredno všeč, ne, mi je pa všeč to, da ste na dobri poti. Ker konec tega leta ne, se tudi zaključuje en, bi rekla, astrološki cikl, ki je bil izredno težak za vas, predvsem zadnjih zdaj 6 let ponovno. Tako da ste na dobri poti, super. S piramido bo to še veliko lažje, draga moja, moram zaključiti, hvala vam lepa. Najlepše hvala vam. Nasvidenje. Nasvidenje. Za kakšne daljše pogovore danes res ni časa, ne? 6116 je za SMS-e, ne? Ne pozabiti. In pa hitro poglejmo, kako lahko pošljete. Kako kaže z vajenim finančnim stanjem? Se bo izboljšalo? Kje so še možnosti? Pošlite SMS z vašim vprašanjem na 6116. Svetovalci in vedeževalci bodo našli pravi odgovor za vas. Pošlite SMS denar na 6116. Sam toliko, da vas obvestim, dragi moji, res je velik naval za naročila. Večkrat pokličite, da pridete v kontakt z našimi operaterji. Ta številka, ki jo vi vrtite, nič ena, 5896636, je brezplačna. Tok, da smo si na jasnem, ne? In pa seveda tiste, ki vi kličete po ceniku operaterja, ne? Da ne boste mislili, da morate to ekstra plačati, to številko.
niti slučajno ne. Ne? Samo tist, ker vaš operater pač ima kot normalne klice, ko jih imate tudi za kakšne druge zadeve. Zato poskušajte večkrat, ker je res velik naval in hvala lepa, da sodelujete in hvala lepa, da hočete delati tudi na družinski karmi, ne? Na družinski matrici, ki je izredno pomembna. Ne pozabiti pa na SMS-e, kajti naši svetovalci na SMS-ih, a ne, pa danes točno po mojih navodilih tudi delajo, da čistijo to družinsko matrico, da se pogleda tudi malce nazaj, kaj se je dogajalo, če je potrebno, a ne? Kajti nekateri imate za veliko za nazaj, tudi za počistiti, samo še 10 minut je, a ne, do konca oddaje. Pri nekaterih je pa samo to življenje ali morda zadnja leta ali morda čist začetek vašega življenja, odvisno pač, kaj se bo videlo. Pišite obvezno horoskopski znak ali vaš rojstni datum in pa seveda pišete orgon, ključno besedo. Do konca oddaje imate samo še 9 minut, imate uro na TV ekranu. Za orgonsko piramido pa le pohitite in seveda, če ne dobite, probajte večkrat, ne? Poklicati, kot sem rekla, ne? Ta številka se ne plača ekstra, samo toliko, kot je vaš operater, ne? Tako kot vsak normalen klic in dejte večkrat poklicati, da boste prišli na vrsto. Ne? Izkoriščajte pa tudi SMS-e. Ne? Zakaj sem se odločila danes za to? Zato, ker imamo dostikrat manj predstave o celi naši družini, pa smo bolj osredotočeni na sebe, a ne? Kar je v redu, da smo osredotočeni na sebe. Vendar moramo tudi kaj ostalega pogledati. Dober dan. Dober dan, Marija pri telefonu. Pozdravljeni, gospa Marija, povejte, kaj pogledam. Ja, življenje je bilo kar kruto znano. Imela sem veliko težav. Aha. Ne vem zakaj, čeprav sem delala, se mi zdi zelo dobro in pravilno. Kaj se je z mano dogajalo, ne vem. Ne? Povejte mi, draga moja, pri družinskih matricah, bom samo to omenila, je vloga žrtve izredno zapacana z starimi entitetami, negativnimi in seveda tudi z več dušami iz preteklih življenj. Ne? Ker biti dober, pazite, biti predober, a ne, je vloga žrtve. A ne? Aha. Povejte mi rojstni datum, da še malo pogledam, kako boste kaj izlezla van iz tega. Povejte. 18.3.1953 ob 20.20 ste rekli? Ja. Takoj vam bom pogledala tudi vašo astrološko karto, družinsko, da malo vidim, kaj je zdaj to. Po kateri strani se zelo vleče, a ne? Ker lahko se tudi od sorojencev, lahko se pa po drugi liniji. A ne? Velik problem je moška linija, ne, tukaj pri vas, v vaši družinski sliki. To se pravi, če gledava čist moško linijo, ne zdaj samo očeta, tudi starega očeta, pa od starega očeta očeta, ne, imam tukaj izredno močno nakazano, ne, tudi karmična zanka je v hiši doma, ne. To se pravi, vse te preizkušnje, ki ste jih doživljali in vsta strah, ne, ne postaviti sebe na prvo mesto, ne? Biti prijazen, biti dober, biti olikan. Vse to, a ne, ste pridobila, bi rekla, še poleg tega, kar ste že dobila iz preteklih življenj, ne, po strani očeta. Ne? Zdaj, jaz bi rekla, da ste vseeno na boljši poti, kot ste bili. V tem življenju, v tej inkarnaciji ste največ delali, a ne, bi rekla, zdaj bo malo se čudno slišalo, ampak prvi dve leti, a ne? Vašega rojstva. In pa potem, a ne, če gledam nazaj še, pa od leta 2008 do 2012. Kar malo razmišljate, a ne, tako svojo glavo, pa boste malo prišla do tega, a ne? Tako da ste na dobri poti, a ne? Jaz moram reči, da bi vam piramida krasno pomagala, ker bi delala na vseh štirih energijah, ne, ki so energije sveta, plus ta eterska zadeva vam bi zelo pomagala. Zakaj? Ker vi imate samo Saturna v zraku, v etru. To se pravi, je premalj tega. Ne?
Bolj ko gremo v zavedanje, manj je tiste vloge žrtve ali pa biti predober ali pa dober do vseh. Ne? In to je zdaj vaša naloga. Tukaj vam res lahko pomaga, tako da dejte res, bi rekla, razmišljati, poskušati razmišljati bolj realno. Postavite si, a veste, piramido, če jo boste seveda se odločili kupiti, tja, kjer se vi v bistvu najboljše počutite, ker tam je še večji dotok energije. Aha, aha, krasno. Udmimo Hvala. Sobo. Hvala vam lepa, Hvala. Gospa. Srečno. Srečno. Sedanje. Evo, zdaj pa zadnji poziv, ne? Orgonska energija petih elementov. Imamo samo še 4 minutke. Nič 1-589-6636 je številka. Na tej številki jo lahko naročite, vidite jo na TV ekranu, izredno, bi rekla, močna, ima krasne 4 strani neba in pa seveda spodaj, ne, je, ko boste doma pogledali, ne, je krasno, ne, tudi z polnjeno sicer zvezdicami, ampak polnjena je z Marsovo energijo, ki seveda združuje materijo in duha. To se pravi, materija in duh morata biti združena, da dobro funkcioniramo. In pa v teh zadnjih minutkah še vedno lahko pošljete SMS, kajti SMS akcija poteka do konca oddaje. Prva dva SMS-a sta brezplačna, ne? In pa seveda orgon je ključna beseda, hitro pišite, tudi po oddaji boste še dobili odgovore in tudi energetsko čiščenje. Energija je vedno okrog nas, orgon je vedno okrog nas, treba ga izkoristiti. Ravno tako vpliva na rastline, tisti, ki imate recimo kmetije doma, ne? Zdaj se sliši blesavo ali ne, vi kukor hočete, verjamte ali ne, se seveda lahko ojača tudi delovanje rasti, a ne? Tist, kar raste iz zemlje in seveda tudi za živali. A ne? To se pravi, vse, kar je živo, orgon deluje. Seveda, če pa imamo še neke pozicije postavljene, da je ta, bi rekla, frekvenca še toliko močnejša in se res izkorišča za točno določene zadeve, potem je toliko močnejše. A ne? Ker če bi vsi znali uporabljati to orgonsko pransko energijo, potem bi, kot sem že rekla v začetku oddaje, ne, bi bili vsi srečni, zdravi in zadovoljni. Če se pa malo zrete okrog sebe, pa ni ravno tako. Ne. In sigurna sem, da se lahko na razne načine pomaga in pa ljudje, ne, ki želite, da bi že sama baza, to se pravi družina, ne, da bi se tam čistilo, ne, to matrico, potem lahko toliko boljše kasneje funkcionirate. Seveda zaščit se dela za slabe entitete, za vse, kar vam hoče negativno prinesti, ne? Kajti tudi to izmenjava nekih obiskov, izmenjava, recimo, če imate delavnico, pisarno, kjer je velik pretok ljudi, ali trgovina, ne? Da delate v trgovini, tudi tam lahko imate. Jaz imam v pisarni 2, doma imam 4. Ne? Se pravi, v pisarni rabim, a ne, protiutež, ne? Da imam dobro in slabo zelo uravnoteženo, ne? Da se krasno tudi čez energije, ki so, bi rekla, zelo težke, da se to s to frekvenco orgona odbija. Ne? Se pravi, imamo lahko tudi v pisarnah. Ne? Tako da je zelo, bi rekla, koristna zadeva in pa ravno tako imate še minutko dobro za SMS-e, ne pozabiti, tudi preko SMS-a, ne, danes čiščenje družinske matrice in pa seveda vas osebno. Ne. Normalno, da če se večkrat čistimo, ščitimo ali pa imamo dobro zaščito, ne, normalno, da lahko dobro funkcioniramo, tako da nam tudi neke negativne energije ne morejo priti do živega. Je pa potrebno, ne, imeti razne pripomočke, zato ker pač vsi ne znate delati s tem in je logično, tako kot jaz ne znam operirati nekoga, ki ima probleme z žolčnimi kamni, ker nisem kirurka, ne, ne delam to, ampak delam tiste stvari, katere znam in katere uporabljam, seveda v dobro nas vseh, sebe in drugih ljudi. Ne. Mi smo že na koncu naše oddaje, 1, 2, 3 je minila, hvala lepa za danes. Jaz bi rekla, lepo se imejte še naprej,
uporabljajte neka znanja naša, črpajte tudi to, da bo tudi za vas lažje in pa razmišljajte tudi malo širše. Hvala lepa za danes, lepo in radi se imejte in pa srečno.